Lepo pozdravljeni, sem Vanesa Čani. Vabim vas k skupnem razmišljanju danes o modrosti. Nekaj bomo pregledali iz neke strokovne literature, delili osebne izkušnje, predvsem pa odprli Sveto pismo, kakšne modrosti se skrivajo v tej knjigi življenja, ki so izredno aplikativne za vsakdanje življenje, torej o modrosti. Začnimo z nekimi definicijami. Modrost v starogrškem jeziku, Sofija, imamo tudi latinske, hebrejske in druge besede, ki jih prevajamo z slovensko besedo modrost. Tudi definicij je več, torej označujejo predvsem neko poglobljeno razumevanje medsebojnih odnosov v naravi, v življenju, v družbi, ter sposobnostjo spoprijemanja se z izzivi. Mislim, da se vsi strinjamo, da je v življenju precej izzivov, ki zahtevajo torej modrost. Kot rečeno, obstaja več definicij, več konceptov. Praviloma se gibljajo torej vse te definicije, zato da jih ne navajamo preveč. Gre torej po eni strani ene definicije bolj poudarjajo to področje racionalnosti, določene se pa bolj naslanjajo na to notranjo intuicijo. Torej gre za razmerje, za napetost med racionalnostjo in intuicijo, z znanjem, prepričanjem in seveda modrost je povezana tudi z osebnimi izkušnjami življenja. Modrost je tudi sposobnost uporabe svojega znanja. Mislim, da smo večkrat že prišli v tako situacijo, ko smo srečali bodisi kakšno osebo ali pa smo sami bili v situaciji, ko smo imeli določeno znanje, ampak znanje nas je vodilo lahko po različnih poteh, nismo pa točno vedeli, torej, kako uporabiti to znanje. Se pravi, tu povezujemo uporabnost določenega znanja in izkušenj. Zakaj? Za neke dobre odločitve, za dobre presoje. Se pravi, znanje in te izkušnje uporabiti za neke dobre rezultate. Ravno pomen modrosti je sposobnost razločevanja teh notranjih lastnosti in odnosov. Ko rečemo, da ima neka oseba notranji uvid v odnose, v situacije, kateri vzroki potem pripeljajo določenih posledic. To ni zadosti samo znanje, ne? Se pravi, stanje modrosti je torej znanje o tem, kaj je res in kaj je prav, tudi to je en vidik, skupaj s pravično presojo glede dejanj. Lahko rečemo, da je to povezano tudi z neko bistroumnostjo ali s previdnostjo ali torej, kot smo že uporabili besedo, vpogled, ta notranji uvid v stvari. Modrost, razumnost, bistroumnost je torej sposobnost nekega razmišljanja, povezana z produktivnim delovanjem, uporabe znanja, izkušenj, razumevanja, zdrave pameti, vpogleda. Se pravi, zdaj smo se malo dotaknili številnih definicij, ki tudi korelirajo z določenimi znanstvenimi disciplinami, eni malo bolj z psihologijo, nekateri notranjo kognicijo, nevroznanostjo in tako naprej. To je pa en tak izrek iz knjige Modrosti, ki reče: modrost se oglaša zunaj, na trgih povzdiguje svoj glas, na stikališču ulic, torej ob vsaki odločitvi kliče, na vhodu pri mestnih vratih izreka svoje izreke. To se mi zdi izredno močna misel in resnica, da je v bistvu modrost tista, s katero se je potrebno posvetovati čisto pri vsakih odločitvah, zlasti te, ki so pomembnejše odločitve, in da v bistvu vsaka odločitev, ki ima nek vhod, ki je neko križišče, ki ima potem neko pot, ki pelje do določenega cilja, se uvede torej z modrostjo. In ta modrost torej kliče, kar pa pomeni, da je na voljo, če sem ji pripravljena prisluhniti. Znova nekaj besed iz Svetega pisma, ki so izredno močne. Začetek znanja
Začetek tega uvida, ko smo rekli, te bistroumnosti v ozadju, pogled je najprej strah Gospodu. Kaj to pomeni? Gre za to spoštovanje, da nad mano, nad temi vsakdanjimi odločitvami, nad znanjem, ki ga imam, nad izkušnjami, do katere sem si že dokopala, obstaja najvišji duh, ki je Bog, ki je Gospod, ki je stvarnik. In ravno to prepoznavanje, da človek ni sam sebi največja veličina. Ker rečemo, najbolj se je treba bati ljudi, a ne, ki so v svojih očeh modri, ki so vrhunec vsega v svojih očeh, kar zmore človeška civilizacija. To je največja nevarnost opija lastnega povzdigovanja. In začetek znanja, začetek te modrosti je ravno to spoznanje, da v bistvu sem jaz v fazi razvoja, spoznavanja in da obstaja višja kategorija življenja in modrosti, in to mi daje previdnost, mi daje modrost posvetovanja in hkrati mi daje tudi klic k notranjemu napredovanju. Modrost in vzgojo zaničujejo bedaki. Se pravi, če sem jaz sama v svojih očeh vrhunec vsega in človek na vrhunec postavljajo marsikaj, postavljajo oblast, moč, bogataše, tudi znanost, in vemo, da v bistvu tudi v imenu znanosti se delajo velika bedaštva ravno zato, ker je človek napihnjen lahko v kakšnih stvareh in potem, ko so neka nova odkritja, rečemo, o maj, kaj smo vse počeli, a ne, v imenu nekega novega znanja. To je zapisano v Pregovorih 1:7. Začetek modrosti je: pridobivaj si modrost. Kaj mi to pove? Pomeni, da je v bistvu ta modrost je nekaj, v čemer lahko rastem, kar verjamem, da se vsi s tem strinjamo. In pravi, to me navdušuje, ker imam to vabilo z vsem svojim imetjem. In kaj imam v svojem imetju? Imam svoj čas, pozornost, materialne dobrine, moje premišljevanje, moje odločitve, torej z vsem, kar sem, si pridobivam modrost in razumnost. Kolikokrat človek namesto to, a ne, da notranje raste, notranje napreduje, si raje pridobiva to, kar mislijo ostali, ne, v očeh drugih ljudi, pridobiva si nek svoj PR, imidž in tako naprej. Ampak ravno tu nas pa modrost kliče, da se najprej bogatimo od znotraj. Zdaj pa poglejmo modrosti, ker je več vrst modrosti, a ne. Je modrost, ki je hkrati bedaštvo, to pa pomeni nekaj, kar pomeni dekadenca, propad. In poglejmo pod narekovajem modrost rakove celice. Rakova celica postavlja sebe v središče, a ne. Svoj napredek, svoj razvoj, ko rečemo, ne, svoj uspeh. Ampak hkrati vidimo, da ta njena modrost pomeni skrajno bedaštvo, kajti njena popolna veličina in nadvladje nad vsem pomeni hkrati tudi njeno uničenje. Zato je v bistvu to povabilo, ki je knjiga Modrosti, pravi: ti spoznavaj Gospodovo modrost, to pa pomeni, da spoznavaj veličino, jaz jo spoznavam, veličino večjo, kot sem jaz sama. Medtem ko rakova celica postavlja v fokus, v središče sebe samo in reče: jaz sem v središču, moj interes je najpomembnejši, nad mano ni višje avtoritete. Če je treba, bom na svoji poti izkoristila čisto vse. Vse gledam skozi prizmo tega, kaj koristi mene. Hočem več, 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 večje, pomembnejša, povzdigujem se na druge in na tej svoji poti pojem druge in sama rastem. In imam občutek, napredujem in po kazalnikih, ne, te družbe sem uspešna. Medtem ko zdrave celice pa razmišljajo drugače. Sem celica, ena izmed mnogih v širšem telesu. In če sem zdrava celica, imam v mislih, da sem del celote. Torej, moje zdravje je pomembno, za moje zdravje, da je zdravo tudi
drug del telesa, ne? Ima višji namen celica kot zgolj lasten uspeh. Je povezavi z najvišjim umom, se pravi, gre za povezavo z nekim živčnim sistemom, seveda s centrom v možganih. Je v sobivanju z drugimi deli telesa in sama prispeva k zdravju celote. Zaveda se, torej, kot že rečeno, da je zdravje celote ključnega pomena tudi za njeno zdravje, zato k temu prispeva. Torej, modrosti ni, kot se učimo iz zgodbe o rakovi celici, ko nas ona pouči, tam, kjer je napuh, tam je ponos, tam ni modrosti, tam je destrukcija, kjer je posmehljivost, ošabnost, bedaštvo, norost, nespametnost, ujedljivost, zajedljivost v slabem, nevoščljivost, prepirljivost. To so v bistvu vse tisti elementi, ko rečemo, da je modrost dekadence. Medtem ko modrost je pa tam, kjer je razumnost, previdnost, ponižnost, pravičnost, preudarnost, spoštovanje, strpnost. O vsaki izmed teh karakteristik bi lahko veliko govorili in je vsakega za nas pomembno raziskovati, kaj to pomeni za nas, kako se hraniti z določenimi mislimi in v bistvu izločevati druge misli. In znova resnica iz Svetega pisma, modrost pa, ki je od zgoraj, se pravi, to ni modrost rakove celice od spodaj, ampak to je prava modrost, ki je od zgoraj, pa je čista, miroljubna, prizanesljiva, dovzetna, polna usmiljena in dobrih sadov, brez razločevanja in hinavščine. To so besede, ki nas vabijo k razmišljanju, ker v bistvu premišljevanje o teh kategorijah življenja nas napolnjuje z modrostjo. In sad pravičnosti se seje v miru tistim, ki delajo za mir. To je iz Jakobovega lista 3:17, to je nova zaveza. In Jakob nas tudi vabi, če pa komu od vas manjka modrosti, in jaz se to vedno najdem, kaj ti želim v tem vedno napredovati, naj jo prosi od Boga. Se pravi, to je moje spoznanje, da ni vrhunec modrosti nek drug sočlovek, ki se lahko seveda med sabo zelo spodbujamo k rasti, ampak da najvišji stvarnik je pa vir vsake modrosti in on jo rad daje in ne sramoti in mu bo dana. To je veliko vabilo za vse nas. In na koncu povežimo te misli, ki vodijo tudi k modrosti in reče v Filipljanom 4:18, vse, kar je resnično, kar je vzvišeno, se pravi, kar se dviguje nad bedaštvom rakove celice, ki se razglaša za modro, kar je pravično, kar je čisto, tudi modrost od zgoraj smo videli, da je čista, kar je ljubeznivo, kar je častno, kar je količko krepostno in hvalevredno, vse to imejte v mislih. In to so te kategorije, ki nas vodijo pogled navzgor iz te dnevnih nekih pretlehnih situacij, ki bi nas hoteli spraviti v filozofijo modrosti rakove celice, se dvignemo s pogledom navzgor. Hvala lepa za danes, lepo pozdravljeni.